Nahajamo se nekje na obrobju Alp v prelepem zelenem gričevju, kjer bomo danes spoznali prave Milka Kravice. Vsekakor bo zabavno, jaz se že zelo veselim, zato ker je res čudovito. Malo je tudi sončka, vreme nam sigurno ne bo nagajalo in verjamem, da se bomo imeli res super. Pomozli kako kravo, dali svoj del v čokolado in to je to. Ostanite z nami, super bo. Dobro jutro, evo nas v prelepim Alpam, ampak jaz sem ponavadi navajena na sneg, zdaj pač je malo bolj zeleno, ampak to je odlično za kravice, ki pridelujejo mleko za Milko in evo ena Milka, ki mi bo sigurno zelo všeč, ker moja draga prijateljica je ime Lola, tako da. Danes gremo pogledati kravice od Milke. Bože vidi sonce. Pa rekla sem vam, čekaj, ja ti to kar. To je sunny day. I should change this hat for this one. The character as well? Yes. Are yes, they much different? Yes, they are. Then they need a good trainer. Are you taking them out for training as well? So they go out by themselves when... Or they need a coach. Like. Yeah, maybe they need a coach. I have a job for you if you want to, so... Maybe. I find a new profession. Long. Ooh, yeah. That's Lupchka. Ti si Lola, a ne? Ti si pikola Lola, kleine Lola ist das. Das ist Lola von der neue Schokolade. Schwarz und weiß. That means she's hungry. No, pa smo tu na farmi, kjer pač proizvajajo mleko, oziroma krave dajo mleko, ki ga potem dejansko porabijo za Milko čokolado. Res je super, videli smo krave, bomo tudi pomozli kravo. Zelo so nas veseli, zelo se počutimo dobrodošle, skuhani so kavico, skuhani so, oziroma spekli so super pecivo. Tako da ja, res je super, no. Vsi smo fajn blatni, smrdljivi, ampak res je en super dan. Evo, tako kot povsod v življenju, v bistvu tudi na kmetiji treba imeti red in te kravice imajo red. Imajo svoj ambient, so proste, lahko jejo, ko hočejo, lahko grejo ven, ko si želijo, tako da je res lepo živeti tu, v Alpah, v tej pokrajini. Najbolj mi je pa všeč to, da imajo tudi svoj spa. Se grejo zrihtati, ko one želijo, grejo pod krtačo, ki jih zmasera ali pa včisti. Pa v bistvu so ful prijazne, no? Ko se malo spoznaš, so prišli mi tja nagajati, me vleči klobuk dol, me vleči za majce, so me skoraj slekle, tako da je bilo res prijetno. Prijetno druženje s kravami in kako pač v bistvu družinsko Milka še vedno, kljub temu, da je velik brand, svetovno znan brand, črpa mleko za svojo čokolado. Pomozla bom kravo, ker rabim mleko za kravo. Pa še rimate. Kafe na saj. Težko, sina. Nije težko, ali nema više mleka. Ne znam, možda ne znam jaz. Pa svi smo se opustili tu malo. Jes, baš je onako fino. Kad je pač, ono, ambijent je bil svi tiho. Jes. Ambijent je super. Meni pa ful ni šlo. Ja,
Sploh mislim. Ni šlo mleko ven. Vse ga pogruntaš, kaj ne, ja, samo sprazniš, pa greš na drugega. Sam zdi, da imam ful dolgo roko, veš. A ja, ne moš tak sisniti, taj ne pride tako. Ven in pa sem vse poškropila ja. Po roki, ni šlo no. Na moženje kralj se sicer že malo spoznam, ampak že dolgo nisem tega počela, tako da bo danes se kakor spet zelo zanimivo. Na mozi smo nekaj malega mleka, mislim, da za kakšno šaličko, ampak se pa čak jedna krava da približno 28 litrov na dan, tak da nas še čaka kar nekaj dela zreda. Ampak res je bilo super, no, pač ful fajn. Evo nas v tovarni Milke. Danes smo tu, da vidimo, kako se dela čokolada. Ki so začetki in zdaj so nam dali poskusiti to tekočo čokolado, kamor lahko dodajaš tiste okuse, ki so ti najbolj všeč. Meni je najljubši recimo lešnik, veliki lešnik, tako da sem dala prve lešnike. In pol na vrh tekočo čokolado, ki teče tam. In je občutek čist drugačen, kot bi pil čokolado. Vroča čokolada, ful je dobro. Drugače, jaz pridem vsako leto v Bludenc na Milka festival, ki je junija oziroma julija. In imajo celo mesto pripravljeno z Milka igricami za otroke, so kravice, morajo, ne vem, ogromno igric, ogromno zabave, celo mesto v bistvu živi s tem podjetjem, ki je zelo pomemben del njihovega življenja in je lepo videti, kako mesto diha s tem. In vsako leto povabijo tudi tekmovalke, ki smo sodelujemo z Milko in seveda rade pridem, da se podružijo z otroci, študenti, mobilne namene, tukaj, lepo doživetje. Moramo biti vsi oblečeni v belo. Lase moramo biti svete pri ženskih. Evo, kapa. To odpade, ne več. Zdaj smo v jansko produkciji, se pravi naslednjem koraku proizvajanja čokolade. Včeraj smo bili mleko, danes gledamo, kako se dela čokolada. In vsi smo zelo stylish, vidiš? Čudovito. tak da ja. Z varnostnih in sanitarnih razlogov. Zdaj pa gremo, da me ne bojo tu pustili. Faze, prav Milka. Bravo, evo, naš tur se je završil, zakončal. Ne vem, zakaj govorim Hrvaško, ker imamo prijatelje iz Srbije in Hrvaške danes. In smo videli, kako se dela Milka, kje se začne, kakšni so detajli, ki delajo Milko boljše od drugih čokolad. Določenih delov nam sploh niso pustili snemati, ker so to zares top secret. Tako da meni je mogoče bilo to najbolj zanimivo, kako dobro skrivajo tiste malenkosti, ki naredijo Milko boljše od drugih. Videli smo od začetka do konca, kako hitro grejo te stvari z dobrimi mašinami in kako pazijo na higieno. Ampak meni je bilo mogoče najbolj všeč to, da res mleko črpajo iz tistih kmetij, ki so v tej okolici in dajejo družinam dobro delo in dobro življenje. Tako da sem vesela, da je Milka že dolgo let z mano in jaz z njo. Torej videli smo vse, videli smo zgodovino proizvodnje, videli smo modernizacijo proizvodnje, vse možne robote, vse možno, kak pač se čokolada dela. Tako da ja, še vedno neke dele, lešnike ali pa kaj takega, morajo pač ljudje na koncu malo popraviti notri, da vse štima tip top in da je res vse skupaj vrhunske kvalitete.
Doživeli smo celo tovarno, videli vse, tudi potem lahko karkoli si kupili, karkoli pa želimo. Tako da ja, res je bilo super, ena odlična izkušnja. Ja, se veselim, da bom mogoče še kdaj prišla, malo se najesti tako.